Ljubljani. In sicer je to New Models, New Paradigms, Culture in the EU-Eastern Relations. Naslov angleški povem zato, ker bo edini delovni jezik na konferenci angleščina. Mogoče najprej pojasnim jezik. Angleščina zato, ker v bistvu zaradi velikega števila dogodkov predsedovanja je zelo, zelo težko zagotoviti prevajanje v druge jezike. Tako v slovenščino, kot recimo potem recimo tudi še v francoščino ali nemščino. Zato smo se že pred časom tudi z našimi partnerji in so organizatorji pogovorili, da bo pač angleščina delovni jezik konference, za kar se iskreno opravičujemo, sploh ker, ker se zavedamo, da je ena izmed pomembnih prioritet predsedovanja in tem v Evropski uniji tudi multilingvalizem. Poda sam še eno omembo, da mogoče dobra stvar tega enega jezika je ta, da bo večina udeležencev tako aktivnih kot tisti, ki pride na konferenco, govorila v drugem jeziku, kar nas pa kakorkoli spravlja nekoliko bolj enopravljen položaj, tudi ne svoje lastne. Zdaj, za temo kultura v zunanjih odnosih Evropske unije pravzaprav odpiramo novo področje. Ne popolnoma, vendar predvsej na novo, tudi na področju, predvsem na področju zunanjih odnosov. Zdaj, ta tema je postala zelo aktualna z nekim dokumentom Evropske komisije, ki je šel skoraj točno pred enim letom. To je komunikacija Evropske komisije o kulturi v globaliziranem svetu, ki pomeni prvo komunikacijo komisije na tem področju kulture in iz katere naj bi nastal zelo resen evropski delovni načrt. Pomembno pri tej komunikaciji je, da je poleg komisije, ki je zadolžena za kulturo in izobraževanje, pri sestavi te komunikacije sodelovala tudi del komisije, ki je zadolžen za razvojno sodelovanje in seveda tudi DG RELEX, torej tisti, ki so zadolženi za zunanje odnose. In to se odraža tudi v komunikaciji, ki postavlja tri glavne cilje. Torej, da se tudi na področju kulture uvaja Lizbonska agenda, kar dejansko potem upravičuje tudi drugi del, pomembni del te komunikacije, drugo poglavje, ki govori o pomenu kulturnih ekonomij. Torej, na področju kulture se uvaja Lizbonska agenda, ki sabo prinaša tudi odprto metodo usklajevanja ali open method of coordination med političnimi odločevalci, torej komisijo in državami članicami ter civilno družbo. Torej, to je nekaj, kar so poznala druga področja, področja sociale, tudi raziskav, ne pa še kultura. Potem drugi, na podlagi tega je bilo tudi dogovorjeno, da se bo vsake dve leti vsaj organiziral velik shod kulturni, ki se mu reče Evropski kulturni forum, kjer bojo politiki skupaj z predstavniki nevladnih organizacij z področja kulture razpravljali o nekih delovnih načrtih in skupnem sodelovanju. Prvi forum je že bil lani septembra, konec septembra v Lizboni. In na črtipkah, pač European Cultural Forum Lizbona, najdete tam tudi zaključke ter deklaracijo. Na tem forumu so že razpravljali o kulturi zunanjih odnosih, vendar le v obliki malega delavnice, ki je preučevala razmere na Mediteranu, ni pa še to prišlo v resni meri v kakšne politične zaključke. Torej, tretje področje, ki ga komunikacija odpira, je pa kultura v zunanjih odnosih. In tu se sprašujemo, tako da je naša konferenca prva na nivoju predsedovanja, ki odpira ta vprašanja, upamo, da tudi na političnem nivoju, upamo, da bomo priporočila, ki jih bomo dobili na tej konferenci, lahko predstavili tudi evropskim inštitucijam in državam članicam. Torej, kaj bi radi, konferenco organiziramo skupaj z našimi partnerji, tako vsebinsko kot tudi pri financiranju, to so Evropska komisija,
Evropska kulturna fundacija, potem nizozemsko zunanje ministrstvo, avstrijsko zunanje ministrstvo in pa seveda mi, torej ministrstvo zunanje zadeve Republike Slovenije.